Najprej lep dober dan vsem skupaj. Jaz vem, da je za vami že precej dolg dan, da je kar nekaj ljudi tlele noter vam povedalo marsikaj pametnega. Jaz, ki sem se v resnici peljal na tole konferenco, sem razmišljal, kako nehvaležno je biti, če se ne motim celo zadnji od panelistov, ne, in če so vsi pred tabo strokovnjaki na področju, za katerega sam nisi strokovnjak. Naj povem za začetek, fajn je vedeti, kak profil ljudi je kje in ko vidim, da ste tukaj zelo strokovni, iskreni. Hvala najprej za to, da sem sploh lahko danes tule organizatorjem, ki so me verjetno povabili za tega, da dodam mečken drugačnega pogleda na stvari, ker če skus poslušamo vse strokovne pa s številkami podprte zadeve, verjamem, da ste to vse danes že slišali. Jaz sem po izobrazbi, nisem energetik, ne poznam področja energetike zelo dobro. Je res, da sem letos od 10 konferenc, kjer sem bil na 9 energetskih, tako da verjamem, da ste me že nekateri nekje slišali po profilu. Sem profesor filozofije in ruščine, kar pomeni zelo daleč od tehničnega poklica. Naj povem, da v izogib temu, kar bom govoril, mogoče bom poizkušal tudi mečkeno provokativno, kako stvar zastaviti, bi povedal, da se morate postaviti, ko poslušate župana, poizkušati postaviti v vlogo župana. Ne? Ko župan pride na občino, mu je v resnici vse eno, kaj piše na koncu položnice, dobavitelj, distributer, pač položnica pride. A ne? In mi imamo svoj proračun, kar pomeni, da moramo iz tistem denarjem, ki ga dobimo, poravnati vse račune in hkrati zgraditi še ohoho infrastrukture in vsak od občanov upravičeno ali ne, pričakuje, da bomo naredili s tem maksimum. In enako, verjamem je tudi za tistimi končnimi odjemalci, ki plačajo položnico ali za elektriko ali za ogrevanje, v resnici mi je vse eno za vseh onih 27 postavk na položnic, važno je, da je položnica konkurenčna in da jim kaj ostane za življenje. To je ključna stvar, iz katere kot župan lahko izhajam. In ko sem prišel na občino, sem ugotovil 2 stvari pri odhodkovni strani občinskega proračuna. Ne, prihodkovna je zelo omejena, to morate vedeti, a ne, ker imamo kar veliko stvari zakonsko določenih, kaj vse moramo storiti. A ne. Po drugi strani imamo evropske projekte, za katere moramo dajati kar lepe denarje, da lahko kaj naredimo, a ne? In odhodkovna stran je bila bolj zanimiva. Jaz sem ugotovil, da je moj predhodnik zelo veselo podeljeval koncesije, a ne? Kar pomeni, tudi danes verjamem, da marsikdo od vas promovira javno-zasebna partnerstva, no, jaz sem tisti, ki jih ne promovira, ker mislim, da so slaba za občine in za ljudi. Pa bom poizkušal to podkrepiti tudi s kakšno bolj konkretno zadevo. Če bi država zastavila sistem cene tiste, ki jo na koncu plačaš, a ne, na način, da bi bila prijazna ljudem, državna podjetja ne bi imela zajamčenega donosa. Ne? Kdo plača ta donos? Plačamo ga seveda na koncu tisti, ki plačamo račun. Če more imeti eno podjetje, kot je Holding Slovenskih elektrarn, s katerim mimo grede zelo dobro sodelujemo, 3,5% donos, da ima na koncu lahko vodstvo izplačalo nagrado, a ne, pomeni, da smo ta 3,5% donos morali nekje noter dobiti. In to ni maksimizacija cene, ampak je na drugi strani lahko maksimizacija profita. Ne rečem, da je vedno tako, ampak v veliko primerih so javna zasebna partnerstva narejena na način, kjer občina v težkih časih potegne kratko. Jaz lahko povem za nas, naredili smo analizo 10 najdražjih sistemov ogrevanja v državi, 8 od teh sistemov je koncesij. Ne, to pomeni, da so ta, ne bom rekel, da je to naključje ali ni, to si naj vsak sam predstavlja, kaj to pomeni. Ne, 8 takšnih je koncesij. Hrastnik je imel pri Petrolu, če kdo tukaj z Petrola, tudi z veseljem, kako rečem kasneje na to temo, Hrastnik je imel eno najdražjih ogrevanj v državi, ne, ker ima takšno schemo, da nobeden od županov, ki smo pri Petrolovem daljinskem ogrevanju, ne zna računati, na kak način je Agencija za energijo potrdila ceno ogrevanja pri Petrolu, ampak danes smo tukaj zaradi sončnih panelov. Jaz verjamem, da sem bil povabljen na to konferenco zaradi tega, ker smo naredili en socialni eksperiment. Naj povem, da je ta socialni eksperiment dobil mednarodno nagrado na Dunaju za enega od 15 najboljših socialnih projektov na področju energetike. To je prva skupnostna samooskrbna sončna zadružna elektrarna v Sloveniji. Sliši se dolg koncept, ampak je. A ne? In jaz, prej je bil nekdo od
panelistov pred mano, ko je rekel, da so zadruge lahko slišijo kot nekaj preteklega, kot nekaj zastarelega, mogoče za koga tudi kot nekaj socialističnega. Ne? In jaz sem velik podpornik zadružnih sistemov. Zakaj? Zato, ker v zadrugi ima en član, en glas, zato, ker v zadrugi vsi zasledujejo to, da bojo imeli na koncu največjo korist, se pravi največji prihranek, ne največji profit. In se mi je zdel model zadruge kot skupnostne energetske možnosti resnično najboljši. Zato smo na šoli, kjer smo imeli kapaciteto za 300 kW, tole vidite tudi na tej spletni strani, nimam PowerPointa, je pa spletna stran, kjer so osnovni podatki gor, se pravi energetska zadruga, zeleni hrastnik, otipkate v Google in to najde. V glavnem, mi smo imeli streho, ki je bila prevelika za šolo in za občino, ki smo znotraj trafo postaje, zato smo rekli, dajmo odpreti to za ljudi, ker pač ne na zadnje občina je tam zaradi ljudi in za ljudi. Zraven smo vključili 16 gospodinstv, vključili smo tudi 4 podjetja in še en dodaten javni zavod. Toliko je bilo kapacitete na elektrarni in šli smo v zadevo v jasni veri, da delamo dober projekt. Izkazalo se je, da ta koncept zadruge v resnici birokratsko veliko bolj zapleten, kot bi si upal na začetku trditi, in če ne bi bil v prejšnjem mandatu frišen župan, po domač povedan, se ne bi šel te birokracije, ker imaš včasih občutek, da je tam zato, da te ustavi na poti do cilja, ne zato, da ti olajša stvar. Medtem ko pri javno-zasebnih partnerstvih samo podpišeš in za tebe vse naredi zunanje. Ne? Javno-zasebna partnerstva imajo dve dobri lastnosti. Prvič, financiranje je veliko boljše, kot da gre župan po kredit. Ne? In drugič, 212 občin imamo v Sloveniji in večina županov, mi imamo nekaj velikih občin, vsi ostali smo pa zelo omejeni s kadri. Z znanjem in s številom kadrov, kar pomeni, da imajo zasebni partneri know-how, ki ga mi nimamo, roko na srce. Županja je svetla izjema, ker prihaja iz tega področja, ne? Vsi ostali župani iz področja energetike, skoraj nihče ne gre za župana, ker so plače tako mizerne v primerjavi z energetiko, da se ne splača. V glavnem, tisto, kar želim reči, so prednosti pri javno-zasebnih partnerstvih, so prednosti pri drugačnih modelih in jaz sem podpornik drugačnih modelov. Naša zadruga je dobila 20% podporo na MZI-ju, 20% je bil lastni vložek glede na porabo v preteklem letu, šli smo delati analizo, a ne? Na podlagi tega smo tudi določili kapaciteto, 60% je bilo pa kredita pri ekoskladu. Naj se na tem mestu, če kdo iz ekosklada, zahvalim. Izjemno korekten odnos, ki nam je podaljšal birokracijo za eno leto, ampak je prav, da smo šli čez to, a ne, iz zgolj enega razloga, ker smo na koncu rekli, da želimo, ko bomo prehodili ta proces, dati brezplačno svoj know-how na ključku za vsako občino, ki se želi jeti isto pot, kot smo jo šli mi, ker to je v resnici namen nekega, pač jaz mislim, da je to v resnici namen politike, ne, da probamo priditi nasproti ljudem in da se probamo povezovati. Ni namen, da kujemo dobičke, namen je, da iščemo skupnostne rešitve. In tisto, kar bi želel na koncu poudariti, ja, najprej, zelo šokiran sem bil pri enem obisku holdinga Slovenskih elektrarn, ker vem, da je bil gospod Trkulja na tem sestanku s svojimi sodelavci in je rekel, da je ta naš predel Zasavja, poleg severa Posavja, druga najbolj osončena regija v Sloveniji, tako da, če niste vedeli, Primorska, pa takoj Zasavje. Zelo dobra stvar, zaradi tega ima holding Slovenskih elektrarn danes že 3 megavatno sončno elektrarno in še skoraj 10 v pripravi. Jaz verjamem, da bomo že naslednje leto to odpirali. Ne? Tudi to je pomembno. In tudi, ko govorimo o teh fotovoltaičnih zadevah, glede na to, da je fotovoltaična konferenca, ne? Jaz sem MOPE izjemno pohvalo pri vetrnicah, je narejen en velik korak naprej, ki stimulira lokalne skupnosti, da jih umeščajo v prostor. Ne? Pri hidroelektrarnah dobi občina koncesijo, pri termoelektrarnah dobi občina koncesijo, pri nuklearki dobi ohoho koncesije, a ne? Pri umeščanju velikih sistemov sončnih elektrarn pa ne dobi nič. Ne? In prebivalci se vedno sprašujejo, zakaj župan mi zdaj rinemo pač tle neke elektrarne v naše okolje, če občina nima nič, prebivalci nima nič. Ne? In jaz sem na ministrstvo že nekajkrat dal pobudo, da bi morale biti
elektrarne, ki so na trgu in so večje od 1 megavata, da bi morali imeti vsaj nek delež, jaz bi rekel 10% za javno rabo po tržni ceni. Po investicijski ceni. Se pravi, da ne gre tukaj za profit, ampak da ima lokalna skupnost nekaj od tega. To pomeni, jaz sem iz Hrastnika, mi imamo 3/4 vode na črpalkah. To pomeni, da imamo izjemno velik štroma, porabimo zato, da ljudje sploh vodo dobijo v bajto, da bi lahko recimo, ne vem, s temi 10% pocenili vodovode za vse ljudi. Tu ne bi občina prodajala pa trgovala, ampak bi naredila korak naprej. Vsi skupaj bi ga naredili. Tako da, dejte me, prosim, vsi tisti iz zasebnih podjetij, ki tukaj sedite, ali pa z državnih podjetij, podpreti to idejo, pa naredimo iz te države nekaj, kar bo resnic korist za vse. To so te pobude. Jaz vem, da včasih ne radi slišijo ljudje, če povem kako tako stvar, ampak nisem šel kandidirati za to, da bom govoril to, kar bo ljudem všeč. Delati moramo tako, da bomo na koncu, da bo ljudje nas na koncu še enkrat obkrožili. To je v bistvu edini profit, ki ga imamo od tega. Če seveda dobimo kak šiht v energetik, ko je dobro plačan, tako pa, to pa tudi, no, pač župani po mojem nimamo s tem problema. V glavnem, jaz zelo promoviram in sem zagovornik energetskih zadrug, nasploh, da povem pa tisto in s tem bom zaključil, nekdo je prej rekel, to sem že omenil, da so zadruge mogoče koncept, ki danes ni več aktualen ali pa ni več modern. Tudi jaz sem sam tako razmišljal nekaj let nazaj, potem pa sem kot župan premogovne regije se upisal v forum županov rudarskih regij in začel hoditi na vse zume, pa na vse one stvari, ko jih imamo med Just Transition v Bruslu in sem ugotovil, zelo začuden, da so sistemi zadrug v Avstriji, ki velja, vsaj kar se tiče sežiganja odpadkov ali pa stanovanj, za zelo svetu zgled. Potem sem ugotovil, da ima Skandinavija, recimo sisteme daljinskega ogrevanja v solastništvu, javno-zasebnem solastništvu, izjemno dobro razdelen. Ampak tam javno-zasebno partnerstvo ni tako kot pri nas, ampak je javno občina, zasebno pa končni odjemalec. Se pravi, da to je ta sistem, da ljudje so solastniki omrežja in hkrati v resnici naredijo neke dobre stvari. Še enkrat, jaz nisem plačan strani nobene zveze, nobene druge lobistične organizacije, da promoviram zadruge, ampak jaz mislim, da to ni koncept preteklosti, ampak prihodnosti. Če se ne bomo znali povezovati, in če bomo mislili, da so projekti, ki povezujejo ljudi, utopija, potem mislim, da smo v času individualizma potrošništva in kovanja dobičkov, kjer se razlike med ljudmi povečujejo na napačni poti. V takem svetu si ne bi želel vzgajati bodi si otrok ali pa voditi občine in jaz verjamem, da je upanje v tem, da se povežemo in da delamo skupnostne projekte in tudi energetika ima velik potencial. Iskrena hvala še enkrat za povabilo in čim več dobrih zgodb.